Dragi gledalci, drage gledalke, dobrodošli nazaj v oddaji Na obisku. Moj naslednji gost je teoretski psihoanalitik, osebni svetovalec in predan Freudovec, ki je svojimi kontroverznimi teorijami razburil, že marsikatero žensko in marsikaterega moškega. Lahko bi rekli, da je strokovnjak za moško-ženske odnose brez dlake na jeziku. Nekateri bi sicer najraje kar zaprli ušesa pred njegovim izrazito freudovskim in direktnim razmišljanjem, ampak dejstvo je, da so sodobni odnosi med moškim in žensko v marsikaterem primeru resnično zašli iz naravne poti. No, več o tem, kje tiči glavni problem konflikta med spoloma, pa magister Roman Vodeb. Lepo pozdravljeni. Lepo bi mogla reči magister, ampak to temo bova pustila, zato ker greva na tisto, jaz bom rekla, bolj napeto. Velikokrat, pa vsakodnevno imamo odnose, kakršnekoli, midva se bova danes pogovarjala o odnosu moški-ženska. In to postaja iz dneva v dan bolj zanimivo, zato ker moški slišijo eno, ženske slišijo drugo in obratno in prihaja do vedno več konfliktov. Kje bova začela? Ja, te prvo bom rekel, da nisem zgolj nek teoretski psihoanalitik, jaz nekoč se deklariral kot Freudovec skozi teoretsko psihoanalizo, ampak jaz vse več tudi ne samo svetujem, praktično to tudi počnete, terapiram, ne? Ja. Pa nimam licence, ne? Če bi imel licence, sploh ne bi toliko vedel, kot vem. Meni prihajajo ljudje in se mi zaupajo tudi zaradi tega, ker drezam v jedro konfliktov, ki je pa ponavadi seksualne narave, ne? Vedno si tam pri enem seksu zalomi, ampak zalomi se zaradi tega, ker pridejo ven zamere do nasproti spolnih staršev iz primarne družine in dva, ki se ne štekata v odnosu, same moški pa ženska, recimo po parih letih, ko se seks skrha, monotonija zavlada, pridejo neke zamere ven. Takrat so veljavi tudi zamera, recimo žene, do svojega očeta, ki jim to zamerajo, da je živela kot deklica. In potem moža uporablja za kreganje. V resnici je pa jezna, potlačeno jezo, ima do lastnega očeta. To je treba predelati, to je treba biti čustveno zrel, razviti čuječnost, mogoče iti v terapijo, svetovanje. Na drugi strani je pa vedno nek moški, ki ima pa tudi ponavadi neko zamero do lastne mame, ne? In tista zamera do lastne mame se tudi uveljavi v odnosu do žene, tiste, ki mu rodi otroka, ne? In pol faza zaljubljenosti mine in se dva genialno znajdeta v konfliktu, v slepi ulici, pašeta, bi rekel, ko ata na mamo, po konfliktih. Sta idealno za kreganje. Oba imata zamero, žena do očeta, mož do svoje mame in sta kompatibilna, da se skregata. In se ujemata. Čeprav pa noben ne ve, da imata zamere, pravzaprav. To je vse v nezavednem. Tako. In ker ne znata to predelati, niti ne vesta, zakaj se gre. Da bi sploh morala predelati, kaj ne? Nimata znanja, sam problem, ne bilo problema, če ne bi imela otrok, ne? In pol tisti otroci pa vidijo, kaj se dogaja. A je to morda tudi razlog? Velikokrat slišimo, dokler ni bilo otrok, se je par relativno dobro razumel. Omenili ste tudi seks, seveda, faza zaljubljenosti. Tega je v začetku večinoma res v izobilju. Potem pa par dobi otroke, tako ali drugače. Je tu razlog? Ne. Problem je v času. Ker v prvi fazi, ko ni otrok, je faza zaljubljenosti, ne? In pa ljudje po 5-6 letih zveze pa dobijo otroka, ne? Večinoma. Ampak ni problem to, da je ženska začela svojo, bi rekel, tisto libidinalno sceno sublimirano dogajati s sinom, recimo z otrokom, in je polovica neke ljubezni, libida usmerja v otroka, mož je pa malo zapostavljen. Ni čisto problem. Problem je, da se naveličata po določenih letih, ko dobita otroka, sta seksualno en drugega naveličana. In faza zaljubljenosti takrat mine, in ko faza zaljubljenosti mine, ven vseka patologija iz primarne družine. Sam otrok, ko pride na svet, v resnici ni kriv, da se dva ne štekata. Krivo je to, da nista več zaljubljena, seks je bolj poredek, monoton in takrat pridejo zamera do lastnih staršev, nasproti spolnih. In takrat nezavedno stopi na sceno in slučajno zdaj,
ko pa še ni bilo otrok, ki je bilo pa vse v redu. Ja, takrat sta bila zaljubljena. Ne? Ni otrok kriv, da se kregata, pač pa je krivo vračanje nezavednih potlačenih vsebin, tistih traumatičnih iz primarne družine in potem sta si dva zelo kompatibilna v kreganju. Če sta imela kot otroka disfunkcionalno družino. Dva, ki sta imela pa harmonične družine, recimo deček harmonijo s svojo mamo, pa identifikacijski lik očeta ta prav, pa očka pa mama sta se imela rada. Ampak tega verjetno ni veliko, ne? Ni veliko, ampak mi rabimo dovolj dobre starše in dovolj dobro družino. In tak človek, ki ima dovolj, moški in ženska, ki ima dovolj dobre odnose v primarni družini, zobe znata stiskati, kot se začneta kregati. In se ne kregata za nek kalodont, ki je preveč stisnjen, tam neka tuba, ali pa, ne vem... Veci pokrovki, je ostal dvigen. Ja, pa si mi polulu, pa tako naprej. Ni to problem. Če je bilo vse v primarnih družinah v redu, se dva z lahkoto pobotata, se ne kregata, se malo, rekel, mrdata, ja, pa ženska malo rata hladna, zvečer ne dobi on tist, kar bi rabil, ne, pol pa rata malo krotek, ja, ampak se vrneta nazaj v harmonijo, ker je sreča otroka, da je otrok srečen, pa da ima očeta pa mamico, ki se imata dovolj rada ali pa ki se ne kregata. To mora predstavljati veto zrelim ljudem. Zrel človek se ne loči. Jaz, recimo, ker ta predavanja jaz ne smem imeti, ker sem, rekel, antifeministični, jaz to predavam na gledališkem odru. In potem pa skozi razočarana gospodinja pri seksologu, recimo, je ta scenarij, kjer jaz igram samega sebe, sem režiser, imam svojo igralko, jaz tam rečem, za kos poscanega mesa se mi ne smemo ločiti, ker mora biti ljubezen do otroka veto. Se pravi, moment, ki prevaga, ko se mi naveličamo partnerjev, pa tam neke napadalke se tam postavljajo tam, ne, moški mora malo slep biti za ta napad. Ženska pa tudi ne more tam nekim, jaz jim rečem, fukfehtari, ne more podleči tam nekemu napadalcu, ki ima dober avto, veliko denarja, monotonija v seksu. Kaj pa, če to sploh ni razlog za ločitev, da je razlog za ločitev, kadar dva enostavno ne najdeta več skupnega jezika in ne uspeta skomunicirati? Ne, to se vsakem naredi, ne? Oziroma to se bistveno prej naredi ljudem, ki so imeli dejansko disfunkcionalne primarne družine. In če je tam nekaj narobe, potem je velika verjetnost, da bo vse narobe v tej novi družini. In če dobi pa recimo ženska, ki ima zamero do lastnega očeta, pa mama je bila čudna, ne, one dva se nista imela rada ali pa sta se ločila. Pride nek alfa samec, ne, ki je, bi rekel, tombola, se pravi zaužent, ampak ženska te tombole ne bo prepoznavala. Ona bo videla hibe, ne vem, črno za nohtom bo imel, pa drek mu bo smrdel. Vse bo narobe z njim. Zato, ker lastni oče je ključen za razvoj harmonije ženske s svojim partnerjem. In če ženska nima razvite čuječnosti, če ne dela na sebi, kot se reče, ali pa ko zaškripa, da ne gre na neko svetovanje ali pa neko terapijo, ampak ne toliko družinsko, ne, ker družinski terapeuti to tam neke pare posedejo in pa se pa pogovarjajo. Ne, treba je z globinsko psihologijo in to pa je psihoanaliza, vrtati v otroštvo in nekako dopovedati skozi pač nek fenomen transferja v pač psihoterapevtskem procesu, dopovedati, da je ženska v bistvu jezna do lastnega očeta, dežurni krivec imenovan mož, partner, pa pokasira. In ko pride ženska do uvida, kar naenkrat ta njen mož postane dovolj dober. Kaj pa, če ima mož enako situacijo, torej rabita pravzaprav terapijo oba? Oba dva, ampak mogoče celo, se to jaz delam, ne? Najverjetneje ne skupaj, ne? Ne skupaj, to bomo prišla, ne, 1 uro pa pol, eno plat medalje, 2 uro pa pol, pride pa mož recimo, pa drugo plat medalje. Potem jih pa dam skupaj, kaj vem, za pol ure. Pa zdaj povem, veste, zakaj se vidva kregata? Vi zato, ko imate zamero do lastnega fotra, vi imate pa zamero do mame. Kaj vam takrat rečejo? Ali pa včasih je lahko zgolj eden kriv. Sam to ženske nočejo slišati, recimo. Se tudi moški, ne? Tudi moški, ne, ker pride moški, to je kronani kreten. To se jaz moram ženskam opravičiti, pa ponovadi je še moj pes Loki zraven, pa jaz rečem, Loki, deva se mi dva v imenu moškega spola opravičiti tej ženski, rekoč, niso vsi moški taki kreteni, kot je vaš mož. Jaz sem že nagnal
ti pa ven z pisarne moje, ne ordinacije, pisarne, in rekoč, vi ste sramota za moški spol, bežite, da vas vidim nič več, ne? Pravi, Ker je bil samo on primeru, kriv, ne, ženska pa ni bila kriva. V takem primeru pravzaprav potem ni, jaz bom malce karikirano rekla, rešitve za ta par in v tem primeru gresta narazen in sva spet tam, da potem nastrada otrok. Recimo, če ima zelo velik ego, ima raje svoj ego kot svojega otroka. Potem ne bo ta ego stopil ven z tega ega svojega, ampak bo ljubezen do otroka in še znanje, kaj za otroka pomeni, če se imata oče pa mami rada, če smo skupaj družina. Če nek egomanjak to prepozna, bo znal svoj ego zminimalizirati in se bo pustil poučiti, kaj je z njim narobe. Ali pa ženske, ne vem, so alergične na tašče. V resnici ima pa smrtno zamero do lastne mame. Taščo pa uporablja zato, da se krega z njo, ker ima zamero nepredeno do lastne mame. Tašča je pa simbolna naslednica mame, ne? Tako da se vse zalomi zaradi tašče. Ne, snaha, ponovadi, snaha znajo tudi biti preko pol hudiča. Tašče pa tudi, ne? Se včasih pa v tašča kriva. Moški je pa tist, ki načeloma mora stopiti na stran svoje žene, ne na stran svoje mame. Ampak če pa žena kriva, je pa to treba sterapirati. Sam pride do točke, ko jaz imam take primere. Ženska enkrat vidi, da ni problematična tašča, ampak ona sama zamira do lastne mame, se noče neha terapirati. Ker si ne dovoli, da bi se odrekla besa do tašče, v resnici je pa kriv bes do mame, pa ga noče sterapirati, ker se zdaj z mamo dobro razumeta. Ja, prvih 20 let življenja je bilo pa pošastno razmerje. Se pravi, vse je v našem nezavednem. Tisto nezavedno moramo preveriti, kaj je tam. Kako ugotovimo, da pridemo do tiste točke, da pravzaprav sami sebi priznamo, ok, moj odnos ne štima, potrebujem, recimo temu terapijo ali kakorkoli bo kdo to imenoval, morda k temu spodbudi tudi partnerja. Kako to priti do te točke? Pride ženska, vsa razštelena in mora priti še moški. Moški pa pride zato, pa jaz vidim, tip je dovolj dober. Pride zraven, pa vidim, da on ni krivec. Se je lahko obratna situacija. In jaz se moram z enim terapevtsko spopaditi, soočiti, ga probati naglihati. Partner mora sodelovati, biti obveščen, kaj se dogaja z njegovo ženo. In včasih vidimo, včasih sta dva kriva, včasih je pa samo eden od partnerjev. Drugi mora sodelovati. Pa sem v komunikaciji po e-mailih, pa tako naprej, pa inštruiram. Pa gre pa ženska, recimo žena, shekati e-mail račun, pa preverja komunikacijo z možem, ki jo imam jaz. Ker jaz pa rešujem družino, za mene je sreča otrok na prvem mestu. Seveda, ker to pomeni spet srečne potomce, srečne družine naprej. Plemenito je, če nekdo, ki terapira v dobro otrok. Mora nekaj narediti, da družina ostane skupaj, ampak včasih se res ne da. Se pravi, obstajajo razlogi, da, zdaj bom rekla hecno, je boljše iti narazen in iz tega vendarle potegniti nekaj drugega, osebno zrasti, se nekaj naučiti. Za prazen nič se ljudje v prvih krgajijah, seks postane monoton, ni zaljubljenosti, se kar ločijo. Pa dva otroka. Pa ta dva otroka bodo zaznamovana za celo življenje. Pa najverjetneje tudi njihovi otroci naprej. Ja, seveda, to se deduje pod narekovajih. To se vedenski vzorec deduje. To so dela raziskave. Se pravi, ločeni otroci ločenih staršev bojo sami razdrli svojo družino. Največkrat. Razen če ne aktivira obrambnih mehanizmov in reče, to, kar sta moja dva starša meni naredila, jaz nikoli ne bom svojim otrokom naredil. Se lahko pride do tega obrata. Včasih pa tudi tisto, kar rečemo ravno zato ne bom, se pa spet zgodi, ker je v podzavesti tolken močan vzorec, da začnemo delati samo sabotažo, pa niti ne vemo, da jo delamo. Zdaj, recimo, jaz pišem te knjige in zdaj pišem eno kritiko psihiatrije. Ker psihiatri so bogovi v belem, ampak oni sami z nekimi tableti probajo nekaj reševati. Ne, treba je se pogovarjati in razvozlavati neke nezavedne zamere, potlačitve. In psihiatrija, so v konceptualni zmoti. Ampak psihiatri imajo pa veliko opravka
z neko mejno osebnostno motnjo, se pravi, nekdo, ki ima primarno družino zelo disfunkcionalno, mu pride do motnje osebnosti, borderline, in takega se pa ne da naglihati. Se ga ne da sterapirati, ker ima motnje osebnosti, neka paniko, se da sterapirati, neke anksioznost, tesnoba, ampak motnje osebnosti, to so, bi rekel po domač povedam, pretegnjeni ljudje. Dobiš pretegnjenca, ponavadi pa tako moški pade na lepoto, ženska je lepa, na on portalu pride našminkana, napada, moški se mu zmeša od ženske lepote. Ženska ima pa tle noter pa orkan notoglav, zmedo totalno, ima diagnozo mejna osebnostna motnja. On je lepoto videl, ona je pa videla, denar, ker kljukce dela, ker ti pa si tako ne zna zbrati, ker je oče v njej vse, rekel, sesu. Ta dva ne morata skupaj jeti, imata pa skupaj otroke. In ponavadi ženska dobi še ob ločitvah. Vedno ženske dobijo otroka, mejno osebnostno motena ženska, pa 2 otroka, to bo ta otroka invalida. Kaj pa takrat, kadar dobi otroka moški, čeprav bi bili prav, da so pa poznam primere, ko dobijo, pravzaprav na nek način to izsilijo, igrajo vzorno vlogo očeta? Največ, kar lahko ločenca naredita, če sta že toliko srala, da sta se ločila, je, da skrbništvo poteka tako, da se ne kregate preko otrok, ker to popolnoma zabrazgotini psiho otrok. Vsak otrok ima tiste biološkega očeta pa mamo in s tistima mora imeti stik. Recimo, tam pa neke ženske mu kar pripelje nekega očima pa reče, to je tvoj novi očka. Ali oče novo mamo. Ja, in bi oče, zdaj pa to tvoja nova mami. Ponavadi v Sloveniji ženske dobijo skrbništvo, kar načeloma je prav, ampak stiki morajo biti. Pri nam pa CSD-ji, sodstvo, same babe. On pride na zatožno klop, mu ga odreže z jajci vred, simbolna kastracija. In to sodstvo ne dela prav. CSD-ji se identificirajo z mamico, nima pa moralne razsodnosti. To je tisto, kar jaz recimo očitam ženskam. Veliko o tem pišete, jaz imam danes tudi s sabo vaši 2 knjigi, ena je o spolu in potem je, mislim, da kar v kratkem za njo nastala še knjiga Prvi spol. Prvi spol je knjiga o ženskah. Ja, res je, in priznam, da je... Težka. Hvala, da ste to vi rekli, ne jaz. No, 8. poglavje je pa laično. Ja. Ki je pa bistveno tudi. Se spomnim, ko ste mi tudi po svoji predstavi dejali, da je dobro začeti pravzaprav kar pri 8. poglavju. 8. poglavje je laično, ker govori o seksualnosti, o ženski želji. 8. poglavje ima naslov Penis in ženska želja. 15 let sem to poglavje pisal, anketno vprašanje. Vprašalnike žensk, anonimne sem analiziral, 50 anketnih vprašalnikov. Tam to je zelo poučno. In ženske tudi vejo, recimo, kako se njej seksualna patologija dogaja, ker ima čist drugačen odnos do moških, do seksualnosti in tam noter se da to fino videti. Ampak vrednost te knjige, prvi spol, ženske ste prvi spol, da ne bo pomoteni, smo moški. Prvih, rekel, 7 poglavij je pa antifeminističnih. Zato sem jaz zelo osovražen, ker Slovenija to ni da ni, kako to te feministke, ki so ranjene duše, to imajo fejst neke motnje osebnosti. In so na vodilnih položajih. In potem pride na FDV in tiste WC-je odblindajo. Mislim, to so take nebuloze, za namci ne bojo mogli verjeti, kako je ena družba podlegla neki klienteli motenih ljudi, feministk, pa LGBT populacije, ki so neki pajdaši. To je marginalna skupina, 10% ljudi ovladuje zdaj celo večino. Mi moramo konzervativno družbo narediti, mi moramo nazaj vzpostaviti tradicionalno družino, zato da bodo bodoči rodovi moških prišli na vodilne položaje in bojo imeli moralni kompas. Se vam zdi, da je možno v času, v kakršnem živimo? Verjamem, da z recimo temu emancipacijo smo ženske sicer nekaj pridobile, ogromno zgubile, veliko to stane družino, veliko to stane tudi moškega, njegove moškosti. In potem prihaja do konfliktov. Ampak glede na to, jaz bom priznala, ja, smo zašli nekako s poti, ali res obstaja možnost, ali je pa to zdaj zgolj želja, pa bi nekdo vam rekel, jaz ste sanjač, vsaj delno povrniti stanje odnosov, kakršni so bili nekoč, ko se je vedlo, moška vloga je
dajanje, ženska vloga je sprejemanje. Ker je Se spomnim, ko ste to diktat govorili. genitalij je tak. Ne? Se pravi, moške genitalije, Freud je rekel, so aktivne. Ne? Jaz rečem, so dajajoče. Moški mora zajakulirati 1500 evrov, ženski v tisto mednožno denarnico. Moški, če nima denarja, naj ledvico proda. Zato, ker je to diktat njegovih genitalij. Ženska je pa sprejemajoča, ker ona sprejema, je pasivna, kot bi rekel Freud. In mi smo na ta način, ker je koitus, se pravi spolna združitev, taka, kakršna je, mora sistem omogočiti moškemu, da daje. Ampak sistem tega v bistvu Ja, pa ne zato, ker je ta omogoča. sistem levi sistem. Ja. V In levico je pa dokler ženska skrbi, na nek način skrbi, recimo, da moški pač iz nekega razloga ne more, ne uspe, ne gre skozi in malce to vlogo prevzame ženska, takrat se začne največ težav, a ne? Se zalomi, pride do fenomena simbolne kastracije pri moškem. Otrok ne sme ob sebi videvati moškega simbolno kastriranega. Ne? Moškega, za katerega skrbi v bistvu ženska. Na Da- nek da- da način, pa ne hišna- govoriva zdaj o moškem, ki je Tako je. bolan. Hišna gospodinja ne more biti moški. Ne? Potem pa, če ti ne vržeš tam bika na mizo, ampak tiste neke gobice pa grozdje daš, se pravi s 500 evrov socialne pomoči, prideš, otrok to srka, deklica bo pol ob takem očetu luzerja najdla za vplojevalca, tamal bo pa videl fotra kastriranega, bo sam kastriranec. Ne, bodi luzer tak kot oče, takega te ljubim. Ne? Se pravi, oče, ki nima moči in oblasti v lastni družini. S tem moč in oblast v lastni družini ima po ovinkih na mezinčku, skozi seksualnostjo, v resnici ženska. Ampak ne močna ženska, feminilna ženska, ne pa petelinka. Se ne bom rekel, da ženska mora biti kura, ampak ne sme biti petelinka, da kastrira tistega petelina. Ne? Petelin mora vse za svojo ženo narediti in uživati. Petelin mora biti petelin. Ta prav, ampak uživati, ko, ne bom rekel, da kuri, ko svoje ženi izpolnjuje željo. Pravi moški uživa, če ženski lahko izpolne željo. In takih pravih moških ni več. Če rečeva, to sem zadnjič poslušala, zelo lušno bilo je nekoč vprašanje, če se moški bojijo samozavestnih žensk in je bil simpatičen odgovor, ne samo buci se jih, ker kralj ob sebi želi imeti kraljico. To je sicer vse zdaj zelo dvoumno, kaj sem povedala, ampak naslednje je pa bilo, ampak veš, pravzaprav je zelo malo pravih kraljev. Ni več jih, ker jih sistem kastrira. Modno, in to je pa naredil feminizem skozi levo politiko, Slovenci imamo levo politiko, ker se desnica po drugi strani ne znajde, ker ne zna ceniti zgodovinskih dogodkov, ki so se zgodili. Tam pa desnica tolče mimo. Ampak te feministke so koncentrirane v levi politiki, jaz zdaj skozi politično analitiko moram biti neutralen. In skozi neko pametjo jaz ugotavljam, da moramo narediti družino tradicionalno, konzervativno torej. Ne more ženska biti poglavar družine. Je lahko potihem skozi nemočnost. In pravi moški bo vse želje ženske izpolnil. Ampak pravih moških ni več. Kaj torej narediti? Kako bomo prišli do pravih moških? No, zdaj v tej knjigi Prvi spol jaz razlagam, kako se dogaja skozi slovensko levo politiko. Pa sem levičar, pa rečem levo politiko in sem kritičen do leve politike. Kako sistemsko kastrira prave moške. Pri nam v Sloveniji se zaradi feminizma, zaradi leve politike dogaja sistemska kastracija. Sodstvo, same babe. CSD, same babe. Direktorice, vse posod, same babe. Te moški pa tam z nekimi 500 evri vegetirajo in pol nočejo biti v enih pristnih zvezah. Pa tam sam nek adrenalinski seks bi imeli, ker ne more dajati, ker če moški nima denarja, ne more družine privoščiti, ker ne more biti provider, ker ne more dajati, ker ne more zajakulirati 1500 evrov v družino. Sistem se mora s tem ukvarjati, ne pa enakost spolov, pa kvote, pa so same babe vse posod. Ženske pa ne znajo, poglavarka vojakov. In jaz kritičen do tega, me blokirajo vse posod. In potem ta Ermenčika potegne 6 vojakov iz Iraka ven. Takrat, ki je zagustila, ona vojake potegne. To moškemu ne pade na kraj pameti. Pa policajka, bobnarca, ne? Policaj, alfa samci, blondinka in pa vodi. Pa to je paradoks. To imamo samo v Sloveniji pa v Skandinaviji. In pa se jaz kritično razgovorim, pa misli, da jaz sovražno govorim. Jaz ne govorim sovražno, jaz bi družbo normaliziral skozi svojo pamet. Se vam zdi, da ste osamljeni potem kdaj v tem?
Ne, Ja, ne? jaz tihih fenov imam veliko. Pa Ja. feminilne ženske dejte vi, ne, testosteronsko. Jaz zrinem ko buldožer. Ženske pa vejo, da imam prav, ampak ne upajo tam, dejte, bom jaz povedal, to sam petelinke, ki rikajo, pa trobezljajo neke nebuloze. Politika jih pa usliši, ker je modno enakost spolov. Spola sta različna, morata biti različna. To je dejstvo. Ja, in to jaz zdaj iskreno govorim. Največji problem je, da sem jaz levičar. Zdaj pa znotraj leviče jaz sesuvam levičarjem iluzije. In sem s to prvo knjigo o spolu sesul 2 družinska zakonika, ker jaz vem, kaj pomeni, če ima otrok moškega očeta, ki je alfa samec, pa žensko mamo. Nobene emancipacije, pa ločene družine, to zaznamuje bodoče rodove. In ena družba, ena banana republika, če se hoče normalizirati, mora nazaj moški postati pravi moški, ženska pa malo feminilna biti, ne pa kastracijsko preteča, da ima ga odreže z jajci vred. Ko sem vas zdaj poslušala, mi je tako utrnilo, ne vem sicer, zakaj ta prepisk, ampak niti ni pomembno. Velikokrat se primerjamo z Združenimi državami Amerike in tam, to je lahko dobro, lahko je slabo, marsikdo reče, ženska ne hodi v službo, zato ker je naloga moškega, da poskrbi za družino, našim je to nerazumljivo, zato ker to zgleda, kot da je ženska, daj vam navednice sužnja, a res to tam tako funkcionira? Pa ženske tam uživajo. Se pravi, se moramo preseliti v ZDA. Ne, takole. Malo hec. Ta Trump ni glih biser od nekega Dobro, predsednika. midva ne govoriva zdaj o vladi, ampak o tem sistemu moški-ženska in odnos. Ta Trump, kakršenkoli je ultrakonzervativen in je zmagal na volitvah. Ne Hillary Clinton. Jaz sem povedal, da pa Žižek tudi, večje zlo kot Trump je Hillary Clinton, da dobiš pa žensko na vodilni položaj. Ta nima občutka, da prave moralne poteze vleče. Ona tam je šahovska partija, namesto da so tam figure, ona pa škica gor vrže na šah, ker nima nadjaza. Takega, kot ga ima lahko nek moški, ne vsak. Moški znajo biti zelo pokvarjeni, ampak peščica moških ima pa moralno razsodnost. Taki moški morajo vleči poteze. In takih moških si želimo. Tako je. Gospod Roman Vodeb, magister Roman Vodeb, 2-kratni magister, da se ne bom zdaj preveč zapletla. Z vami je vedno tako zelo zanimivo klepetati. Jaz upam, da še pridete kdaj k meni na obisk in da bova korak po korak morda vendarle prispevala k temu, da bodo naši potomci bolj srečni, živeli bolj v harmoničnih družinah, da bomo ženske lahko spet bolj ženske in da bomo spet imeli prave kralje. Da bo družba začela funkcionirati. Tako, tako. Najlepša hvala za danes. Hvala za povabilo. In da sem vas upala, ne? To včasih slišim od vas, ja, lepo, da ste me upali spet povabiti. Ne, želim tudi jaz prispevati k temu, da bo tista, ne bom rekla enakost med spoloma, naj ostane razlika taka, kot mora biti razlika. Tako, različnost pravi izraz. Najlepša hvala, vse dobro in spet kdaj na snidenje. Dragi gledalci, drage gledalke, ja, tako, čas za današnje druženje se je iztekel. Iskrena hvala, da ste bili z nami pred malimi zasloni in vljudno vabljeni v našo družbo tudi prihodnji torek ob 8. zvečer. Do takrat pa naj vam bo vsak dan sončkom obsijan in neskončno čudeži pretkan. Srečno!